Zato smo tudi danes še enkrat preverili stran, spletno stran Komisije za preprečevanje korupcije in to mnenje, brez kakršnega koli popravka ali preklica, je seveda še vedno tam, kot sami, ker ste zdaj to preverili, da se v tem času ni zgodilo kaj zanimivega. Namreč tisto, kar me preseneča, je to, da smo za to pismo zaprosili tudi poslansko skupino zares, pa ga nismo mogli pridobiti. Tudi na seji ni bilo uradno predloženo, naš dokument je bil. Samo sklicevalo se je na. Vendar moramo pozoriti, da tudi nevednost, ki v resnici izhaja iz tega zagovora, ni izgovor. Koruptivno dejanje po vseh merilih, kot veljajo za koruptivna dejanja Evropske unije, je bilo očitno storjeno, je bilo uradno ugotovljeno. In zgovarjati se na nevednost, veste, še vedno velja pravno načelo, da nepoznavanje prava škoduje. Poleg tega moram reči, da je še en dodaten razlog, zakaj gospa Širca ni ustrezen kandidat, oziroma ni ustrezna kandidatka za ministrico. Gre namreč tudi za to, da je bila ena od glavnih nosilk nestrpnosti in sovražnega govora v zadnjem obdobju, pa tudi žal včasih za parlamentarnim kultom. Vemo pa, da Ministrstvo za kulturo pokriva tudi področje medkulturnega dialoga, ki bi v Sloveniji moral obsegati tudi dialog med verujočimi in tistimi pač neverujočimi, oziroma bolj, če sem precizen, med skupino agresivnih ateistov. In pač težko si predstavljam, da bi taka oseba, ki je dala tudi nekatere izrazito problematične izjave, nekatere od teh ste lepo publicirali v predvolilnem obdobju, obširno, tudi ona jih ni nikoli zanikala, da bi taka oseba lahko ustrezno vodila medkulturni dialog. Iz te izjave vemo, da so se dotikale zelo intimnih stvari in to na zelo ponižujoč način. Ali je to ustrezna referenca za ministrico za kulturo? Vsekakor pa, in s tem bom tudi zaključil, če bo mandatar pri tem predlogu vztrajal in bo ta predlog tudi izglasovan z vlado Republike Slovenije jutri v parlamentu, potem bo to najlepše napotilo vsem, pač, ki v Sloveniji lahko, glede na mesto, ki ga upravljajo, podležejo skušnjavi koruptivnega dejanja, kajti gospod Pahor je govoril tudi o vodenju z zgledom. Zgled, ki bi ga izglasovanje osebe, za katero je bilo uradno ugotovljeno, da je storila koruptivno dejanje, pomenil za najširšo javnost, pa je tako negativen, da bi zagotovo odgledal tako doma in v tujini. V tujini pa s širjenjem neresnic je, kot veste, tranzicijski trojček storil naši domovini Sloveniji že več kot preveč škode. S tem bi ta moj del tudi končal in predajam besedo predsedniku odbora za notranjo politiko, javno-pravno pravosodje, dr. Vinku Gorenaku, ki bo predstavil še drugi del tega našega poziva. Prosim. Hvala lepa. Lepo zdrav seveda tudi z moje strani. Obveščeni ste že bili, odnosno v mapah imate korespondenco kandidata za ministra za pravosodje s predsednico sodniškega društva, gospo Roblekovo. Iz tega dokumenta pravzaprav citiral dve stvari, skupno pa povedal stališče poslanske skupine SDS do kandidature gospoda Zalarja za ministra za pravosodje. Torej, poslanske skupine SDS vsekakor ugotavljamo, da dokument, ki je krožil po medmrežju, ki ste ga imeli tudi vi, prvič pomeni sugeriranje glavnemu odboru sodniškega društva Slovenije, kako stališče naj zavzame glede plač sodnikov, potem ko v smislu, da ustavna odločba ni bila uresničena. Drugič, kar se mi zdi posebej sporno, je to, da gre za gospod Zalar v tistem času še imel funkcijo sodnika, odnosno še imel status sodnika, da gre za politično ocenjevanje, torej da gre za politično ocenjevanje sestave ustavnega sodišča in presojanje
kaj ta politična sestava ustavnega sodišča lahko prinese v nadaljnih postopkih pred ustavnim sodiščem. Namreč zapisuje takole, realne možnosti za ponovno zamrznitev plač so manjše kot prvič, ker se je neugodno spremenila sestava ustavnega sodišča. Menim, da je to skrajno nesprejemljiva zadeva, zlasti zato, ker je še imel status sodnika. Naprej. On je sugeriral glavnemu odboru sodniškega društva naj člani sodnega sveta odstopijo. Ostali sodniki pa naj eventualne nadomestne volitve v sodni svet bojkotirajo. Tisto, kar je pa najbolj sporno zadeva in seveda nosi in ima nekatere znake kaznivega dejanja, pa je naslednje. On pravi takole, napove naj se bojkot reševanja vseh civilno-pravnih sporov, v katerih je edina tožeča stranka država, podjetje, organizacija, inštitucija v državni lasti. To pomeni poziv k kršitvi Ustave Republike Slovenije. Namreč Ustava Republike Slovenije jasno govori o načelu enakosti pred zakonom in pa načelu sojenja razumnih rokov. Stranke, ki bi do te zadeve resnično prišlo, bi stranke, ki so bile v sporu z državo, to so lahko posamezniki ali kjerkoli državljani, bile v popolnoma neenakopravnem položaju. Ali bi bile diskriminirane, ali pa privilegirane. To seveda pomeni tudi kršitev, ne samo, bom rekel, dejanje, ki je v nasprotju z ustavnimi določbami, to je tudi dejanje, ki je v nasprotju z vsemi sodnimi akti z tega področja, z akti z področja sodniške etike. Tudi, ali pa predvsem zato smatramo, da ima to zadnje dejanje kar nekaj elementov kaznivega dejanja napeljevanja k napeljevanja k tem zadevam, odnosno zadevam, ki na noben način niso sprejemljive. Prav zato gre pa seveda, če me vprašate za katero kaznivo dejanje, gre seveda za kaznivo dejanje napeljevanja k zlorabi uradnega položaja. Prav zato, zlasti zaradi zadnje zadeve, pač predsednika vlade seveda pozivamo, da umakne kandidaturo gospoda Zalarja. In za zaključek jaz rečem v bistvu tole. Jaz ne bi želel, da predsednik vlade ali pa javnost današnjo tiskovno konferenco ali pa današnji poziv sprejme kot neko navajanje opozicije. Nasprotno, jaz bi želel, da se to sprejme kot prispevek, konstruktivni prispevek opozicije, o katerem govori tudi gospod Pahor, k oblikovanju take vlade, kot jo on sam želi in kot jo seveda Slovenija zasluži. Hvala lepa.